Svileno gladka koža brez rdečice, uraščenih dlačic in rdečih pikic, katera ženska si tega ne bi želela? In če kdo, potem sem zagotovo jaz tista, ki zelo dobro poznam vse te težave. In ja, bila sem že na trajnem laserskem odstranjevanju dlačic, ampak sem mislim, da tam nekje po drugem tretmaju se odločila, da postopka ne ponovim več, ker je bil preprosto preboleč, kljub temu, da imam kar precej visok prag bolečine, poleg tega pa je tisti klasičen laser imel tudi kar nekaj omejitev glede barve kože in tipa dlačic. Ko so me v dermatološko-estetskem centru Dermika v Mariboru povabili, da preizkusim njihov nov revolucionaren laser, v tem trenutku edini takšen na Štajerskem, nisem oklevala niti za trenutek. In tole, kar boste videli danes, je moja iskrena uporabniška izkušnja. V dermatološki ordinaciji Dermika smo ponosni, da lahko storitev laserskega odstranjevanja dlačic izvajamo z najsodobnejšim laserjem Soprano Ice Platinum. Gre namreč za laser, ki v enem aplikatorju ali glavi sproža tri valovne dolžine, ki omogočajo izjemno učinkovitost, saj je dlačica tretirana na treh mestih, kjer je najbolj občutljiva oziroma v treh globinah. Laser ima v sami glavi tudi hlajenje, kar omogoča, da lahko delamo brez bolečin, krati pa tudi izjemno hitro. Tretiramo tudi klijente z temnejšo poltjo, celo z rahlo osončeno kožo. Prav tako uničujemo dlačice različnih odtenkov rjave barve, kot tudi svetle dlačice. In še pogled na uro. Cele noge in bikini predel mi je vzel 45 minut. Naslednice bom oglasila spet čez 6 tednov. Aleksandra pa mi je povedala, da bom potrebovala od 5 do 7 obiskov.